Evo Edo, tretja tekma pod streho, v Ljubljano odhajate z vodstvom Olimpije 2-1. Kaj reči po tej tekmi? Sigurno tole ni bila ena izmed naših najboljših tekem. Prvem polčasu nismo dobro zapirali njihove mete za 3. Oni so zadel, imeli so 9 trojk izmed 12, to je en zelo lep procent. Mi smo povedali 25-15, pa ko se začela zdaj, je naša 12 čisto pustila. Zadevali so iz vseh položaja, tako da spet je najtežji ostal nasprotnika. Imeli so ta delni izid, 18-0 ali nekaj tazga. Imeli so čisto pokopali, mislim, nismo mogli vrniti nazaj v igro. Tako da smo s tem poskušali v drugem polčasu, ujeli smo jih, ampak pol nam je spet pustila stranost. In to so znali izkušeni igralci Olimpije izkoristiti. Kako pa je skušal trener Aleksander Džikić reševati zadevo med polčasom? Sigurno je rekel, da moramo zapirati njihove najboljše strelce, da moramo obrambi igrati bolj agresivno in zbrano, da smo odigrali prvi polčas katastrofalno in da smo bili sam 7 pik v zaostanku. Rekel je, da lahko dodajem motivacije za zagranost in vse, ampak nisem znal tega izkoristiti na terenu in izgubili smo. Vse so 3 tekme za vami, uvodoma predvsem zmaga, sedaj najprej Olimpija tesna zmaga, sedaj še ena tesna zmaga, vodijo 2-1, vi padete, oni se dvigujejo. Ne vem, če bi se lahko temu rekel. Mi smo odigrali ene dve zelo slabe tekme, vidimo, da smo bili na obeh zelo, zelo blizu. Naši igralci, ki so drugače dajali največ pik, Bukaj, Rikonjić, na teh tekmah niso blesteli. Niso bili naši skojari, tako da upam, da se bo to zgodilo na tej četrti tekmi v Stožicah, da bomo spet igrali našo staro košarko in da bomo podaljšali tole nazaj v Leona Štukla in probali dobiti to finale. Potem naj si ljubitelji košarke rezervirajo sobotno večer za košarko? Ja, sigurno. Ja. Nemajo planu peto tekmo, ker mi gremo tja sigurno ne obremenjeni, oni bojo sigurno, mislim, mi tam nijemo zgubiti vse nič, šli bomo na vse ali pa nič, vemo, da oni tam igrajo fenomenalno v Stožicah, da so premakovali dobre ekipe, kar so pravi najprej, in vse ostale ekipe v Euroligi, tako da prvo bomo pokazati najboljšo našo možno predstavo in jih probati nekaj tam v Stožicah.